Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Najprej zahvala seveda vsem kolegom, ki so sodelovali pri pripravi tega, kar vam danes predstavil. Na kratko, izboljšanje, upravljanje in vodenje obrambnega sistema kot takšnega. Naj seveda povem, obramba moči, obramba ječi, to je nekako, kar bi se dalo v enem stavku povedati, v kakšnem stanju imamo danes ta naš obrambni resor, obrambni sistem, torej v kakšnem stanju je slovenska vojska in zaščite in reševanje. Torej ta sistem je v zadnjih letih, v petih letih bil deležen največjega varčevanja. To, kar danes namenjamo za področje slovenske vojske in zaščite in reševanje, torej skupaj z gasilci vred, ta obseg tega denarja, znesek je nekje znesek, ki ga bi v 15 letih porabili, če primerjamo z bančno luknjo, ki je bila spoznana v lanskem letu. Zadnje ujme so pokazale, in to je seveda tudi zgodba, ki traja že nekaj časa, da je težava v upravljanju in vodenju tega resorja. Znotraj obrambnega sistema imamo sistem zaščite in reševanja in imamo vojaški podsistem, torej slovensko vojsko. Slovenska vojska je profesionalizirana struktura, na drugi strani je pa sistem zaščite in reševanja sistem, ki je decentraliziran in temelji na postopnem ukrepanju, ravnanju. In od občin do regijskega nivoja do seveda nivoja države. In v praksi seveda to pomeni, ko imamo velike naravne nesreče, da se pri upravljanju dogodi to, da imamo v javnosti razprave o tem, ali so nekateri župani pravočasno pozvali slovensko vojsko, da pride na pomoč. To je seveda težava upravljanja in vodenja in kaj bomo spremenili? Spremenili bomo, da bomo seveda zelo jasno zapisali, da bo upravljanje in vodenje tega sistema in slovenske vojske kot takšno urejeno na nivoju Republike Slovenije oziroma na nivoju države znotraj na sveta za nacionalno varnost in na podlagi odločitve vlade. Kar se tiče optimizacije in racionalizacije stroškov tako imenovanega obramnega štaba. Obramni štab je neka struktura, ki bi zaokrožila to, kar smo počeli na obramnem področju v zadnjih 20 letih. Letos imamo 10. obletnico članstva v Zvezi NATO. Slovenska vojska se je profesionalizirala, se je vsaj dvakrat transformirala, na drugi strani je pa upravni del ministrstva za obrambo ostal približno takšen, kot je bil pred 20 leti. Kaj v praksi to pomeni? V praksi pomeni, da imamo dvojne finance, dvojno logistiko, dvojno informatiko na obramnem resorju. In seveda, če to skupaj združimo v okvirju obramnega štaba, s tem tudi prihranimo določene finančne zneske, kar nam omogoči, da ta denar in ta denar bomo uporabili za to, da bomo opremili prostovoljne strukture v sistemu zaščite in reševanja z dodatno opremo in v slovenski vojski spostavili nek nov sistem dvojne uporabe tehnike in opreme. O čem govorim? Govorim o tem, da bomo zelo jasno definirali, katera oprema znotraj slovenske vojske je uporabna tudi za zaščito in reševanje. Govorimo o nabavi inženirskih sredstev, predvsem torej od rovo kopačev, bagerjev, če povem zelo enostavno, do motornih žag. Torej, to je oprema, ki je uporabna tako za en sistem in za drug sistem in seveda to bi potem omogočilo, da smo v bodočih ujmah ali pa večjih nesrečah boljše pripravljeni, kot se je pokazalo do sedaj. In tretja zgodba, spostavitev vojaške strateške rezerve. Kaj to pomeni konkretno? Konkretno to pomeni, da seveda bomo omogočili nek koncept, ki je bil sprejet v letu 2013, da zaživi tudi v praksi skozi konkretne načrte in angažiranje mladih, ki lahko na prostovoljni način so del sistema slovenske vojske, bodi si skozi tabore ali pa tudi izobraževalne vsebine in ne nazadnje ta prostovoljna struktura, vojaška strateška rezerva, bo omogočala dodatne resurse v primeru, če bi bilo potrebno angažirati slovensko vojsko v primeru večjih naravnih in drugih nesreč. Hvala.